V našo borovničevo deželo. In tam mi ustvarjamo, oblečemo se v take obleke, da mamici in očki ne bojo hudi, če se kaj umaže, in slikamo, špricamo barvo, delamo borovničeve hiške, igramo se, imamo ogromno tudi kock, imamo plišaste igračke za najmanjše. Tako da sledite puščicam, starši in otroci, in to vas pripelje do tistega igrišča tam, in tam se srečamo, prav? Tako da ne bo vam žal, ker je res, smo se potrudili. Tako da, hvala. Mil se neče prav, se vam zahajal rad. Tam sem dekle imel, vsak sem večer k njemu, jaz so zdaj poti, več mi njenih ni. Tam je za vse to šlo, kot je nekdaj bilo. Ja, tam je vse to šlo, ko volšek je že zmeri tak, kot je bil. Jaz sem pa na sez gobot. Sem večer k nišel. Ne bote verjel, brane se še dober gon, smut je bil fertič. 1, 2, 4, ne glih 1, 2, 3, 1, 2, 4 je pa bil. Boste sarobavnik enega tanskele nabavili. Recite joj da bez nje, s tebe su sve, sve rade ljubavi, sve druge ilosti. Da je volim joj, i ne mogu bez nje, bez ružice mene. Ja, no ja, vidite, te pa upamo, da se v vjetar polijegu dol, no, tudi. Zdaj,
Hvala lepa, prijatelj. No. Ja, hvala lepa za predstavitev Rotarjev. To je bilo tudi. V Vipavski dolini, B. V Goriških vrtih in C. oziroma C. na Ljubljanskem barju. Kje so največji nasadi borovnice? Ja, bravo, Žiga, to je pa res. En aplavz, aplavz. Bravo. Jani, Žigo, takole. Skupina pjeških borovnjenskih žena skrbi za oživljenje starih običajev in kulinaričnih in drugih znam. Tri možne odgovore imamo. A. Prostovoljno peparsko pivsko društvo Borovnička, B. Aktiv podeželjskih žena Ajda in C. društvo Zeliščevic, Teta Peha. Kaj bo pravilno odgovor? E. Ja, seveda, društvo Ajda, bravo! In za nagrado seveda veliš možnost si narediti lastne cvuti na kolesu, ki je v sebi bil prijeden točno za to priložnost. Bilo je malo, gaz, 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 gaz. Morda te tako, ne mama se ti tudi bolj. Ja, kak smeče, kolik ti bo računala. Srce se ljubilo, pa te je imeti tudi kar. Že dolga. Volio sam ja tu ženu.